Lep pozdrav. Moje ime je magister Baltič in sem priznani strokovnjak za kombiniranje besed, karov vzorcev in jagnjetine škampi. Danes pa sem tukaj, da vam predstavim revolucionarni izdelek slovenskega farmacevtskega giganta Frka. Bomopol. Prve tablete za odložitev skrbi. Vsak od nas se spopada z različnimi težavami. Podražitve hrane in energentov, stanovanjska problematika mladih, rezervacija plaže v Fiesi. Kdo lahko reši vse to? Odgovor je verjetno nihče. Lahko pa vse te probleme preložimo na pol. Bomopol vsebuje aktivno sestavino visimidol, ki v večjih količinah lahko deluje tudi škodljivo. Samo spomnimo se primera nesrečnih projektantov tretje razvojne osi. V omejenih dozah pa visimidol omogoča, da pozabimo na trenutne težave in se osredotočimo na tisto, kar je res pomembno. Se pravi, skoraj nič. A zakaj bi nam verjeli na besedo, če nam že javna agencija za zdravila ne? Poglejmo, kako Bomopol deluje v praksi. Z mano je gospa Branka, zaskrbljena vodja pisarne. Valerija, ti že od novembra veš, da moramo do jutra ta razpis oddati. Ja, zaradi tega se reče roko daje. Pa ne, to ni noben človek, mu je imel rok, no, pa koliko ti naj to še razložim, no? Kaj? Kdo bo? A ja, a res, s tvojo angleščino. Seveda, me prav zanima. Ne, pa sej. Vse v bistvu imaš prav. Bomopol. Bomopola pa ne uporabljajo samo profesionalci na robu živčnega zloma, ampak praktično vsi. Ljudje, ki bi že zdavnaj morali nesti smeti, preparkirati zelenice pred blokom, pomiti posodo, odgovoriti na pomemben e-mail ali iti na zobozdravstveni pregled. Vsi uspešno prelagajo zdaj na kasneje s pomočjo Bomopola. Tibor, vi ste študent. Ja, zahvaljujoč Bomopolu že 14 let. Ste kdaj začutili kakšne negativne učinke? Ne. Včeraj sem razmišljal, da bi se bilo počasi treba odseliti od doma, pa mi je mama dala dva Bomopola in sem takoj pozabil na to. Sicer se mi zdi, da me zdaj malo popušča, ker sem začel razmišljati kam s svojim lifeom, pa... Moj bog, 32 sem pa še nisem diplomiral. Pa kdaj sem jaz punco našel, pa službo? Za primere, ko za tablete preprosto ni časa, je tukaj pršilo za aspirin, ki v trenutku uspava uporabnika in ga s tem vsaj začasno reši skrbi. Pa kako bom jaz kredit odplak... Možni stranski učinki za aspirina so zlomljen nos, pult ali parket, a brez skrbi. Uporabniki Bomopola se zaradi stranskih učinkov absolutno ne sekirajo še. Državna uprava nam zaupa že od leta 91. Zato naj vas ne skrbi, kaj vse se bo zgodilo čez poletje, ker je odgovor nič. Ali bo novi vladi uspelo ukrotiti finance, kakšne bodo položnice in ali pride nova epidemija, bomo videli jeseni. S pomočjo Bomopola pa mogoče niti takrat ne. Ker vse, kar ne bomo zdaj, bomo pol. Ti, da mi že najboljši cajt za subscribat? Ja, po moje, da... Ne, še. Še malo počakam. Ne še. Zdaj. Ja, dejmo!